Dobrodošli v peti epizodi Outsider podcasta. Danes ga vodim Lenard Piano, z mano sem pa v studio povabil Nežo Brankovič. Čujo. Zdravo. Neža, študirala si na fakulteti za arhitekturo v Ljubljani, na fakulteti za arhitekturo na Dunaju. Magistrirala si leta 2023 z nalogo Dom v zalivu, idejna zasnova prenove Narodnega doma v Trstu, za katerega si leto sprejela štipendijo Plečnikovega sklada, s kar ti čestitam. Hvala. Sodelovala si z arhitekturnimi biroji Area, Svetomes in A22 arhitekti in si soavtorica več nagrajenih rešitev na arhitekturnih natečajih Zbornice za arhitekturo in prostor. Mogoče bi danes spet začel s tem vprašanjem, ki smo ga že imeli enkrat, pa me zanima tvoj odgovor, kaj je arhitektura? Arhitektura je v bistvu izjemno pomembna, je ogledalo družbe. Sem pa ravno danes na enem izmed zagovorov magistrskih nalog slišala stavek Winstona Churchilla, in sicer, da arhitektura oblikuje atmosfero, atmosfera pa v bistvu oblikuje družbo. Oblikuje nas ljudi, ne? Uh-huh. Se mi je to tako zelo vtisnilo, ne, v spomin. Churchill ni bil arhitekt, ne, ampak v resnici je dobro to kontekstualiziral. Ja, res je. Kako pa vidiš potem vlogo arhitektke ali arhitekta v tej družbi? Kaj je tisto, ki bi mi kot arhitekti morali prispevati k družbi oziroma k odločanju o prostoru? Po eni strani bi moral arhitekt prispevati k neki kvalitetni, splošni kvalitetni gradnji, upoštevajoč arhitekturne kriterije pa potrebe ljudi. Po drugi strani bi pa moral odgovarjati z nekimi kvalitetnimi rešitvami in tudi premišljenimi rešitvami, inovativnimi rešitvami, na družbena vprašanja, kot na primer povezovanje, pa torej povezovanje. A mogoče vidiš, da je, se ti zdi, da se nekako arhitekti odmikamo od gradnje na ta način, se pravi, ja, naslavljamo družbena vprašanja, ne, ampak se mi zdi, da se zmeri bolj postavljamo neko aktivistično pozicijo, ne? Tako si rekla, v bistvu naslavljamo družbeno vprašanje. Tisti, ki pa dejansko gradijo, pa nekako sprejemajo naloge, ki jih narekuje mogoče kapital. To je sicer, se strinjam s tem, da je to tako, ampak je pa tudi na nas arhitektih, da poskušamo arhitekturo čim bolj približati ljudem na nek mogoče malo bolj poljuden način in da se mogoče ne debatiramo velikokrat na samo znotraj stroke, mogli bi pa v bistvu ravno obratno, ne, mogli bi jo približati laikom. Ja, ja, v bistvu bolj komunicirati z javnostjo, ne, ne samo, da mi dva tukaj zdaj med sabo se pogovarjamo. Res je, ja. Dobro, omenil sem, da si dobila letošnjo, da si prejemnica letošnje štipendije Plečnikovega sklada. Pa me najprej zanima tvoj pogled na nagrade kot take v arhitekturi. Se pravi, nagrada za neko arhitekturno stvaritev pomeni neko priznanje za opravljeno delo. Ampak kaj v resnici nagrajujemo, ko nagrajujemo arhitekturo? So to dobri projekti, dobre izvedbe ali bi moglo biti nagrajevanje kaj več kot sam pohvala za neko good job? Z nagrajevanjem v bistvu odpiramo vrata nekim dobrim rešitvam, ki se lahko potem podlaga tudi za neke, neke druge, služijo kot neke reference za neka, za neke druge projekte, ki niso nujno s tem povezani, in mislim, da je to zelo pomembno. No? Mm-hmm. Zdaj, Neža, ti si za svoje magistrsko delo, kot sem v uvodu omenil, prenavljala Narodni dom v Trstu, ne? Narodni dom Slovencev v Trstu, ali kako se reče. Kaj te pa pritegnalo, da si se prav z Narodnim domom v Trstu začela ukvarjati, glede na to, da nisi domačinka? Ne?
Mene je v bistvu pritegnila vrnitev Narodnega doma Slovencev ob stoletnici požiga leta 2020. To je bilo takrat zelo publicirano v medijih in meni se je zdela zgodba te hiše izjemno zanimiva. Hkrati je pa arhitekt te hiše Max Fabiani in jaz te hiše prej sploh nisem poznala in se mi je celota no, nekako se mi je zdela pač zanimiva, da se je spolutam te prenove. Da to neko zgodbo zapakiraš. Ja, hotela sem jo tudi nekako razložiti v bistvu vsem, ne samo arhitektom, ne. Zato sem tudi v magisterski nalogi dodala nek ta vizualni del, ki je v bistvu postala tako kot neka knjiga, no, ki razlaga to zgodbo. Ja, ker v resnici vsi poznamo do neke mere to zgodbo, ne, pa vsi vemo za požig, ampak kaj več od tega pa, ne, v resnici nek povprečen Slovenec ne vem, koliko ve. Pa se ti zdi, da si potem na to gledala manj obremenjeno, ker nisi domačinka? Sigurno, sigurno. Lahko odgovorim pritrdilno na to vprašanje. Ok, super. Ja, zakaj sem to vprašal? Ne? Ker ta prisotnost te hiše tudi v bistvu naredi vidno to, v bistvu, to pomeni, Slovenci so v tem mestu prisotni, ne? Še danes. A lahko mogoče zdaj na hitro samo urišeš neko zgodovino te hiše, Narodnega doma, pa mogoče kak je povezan z Trstom ali pa z njegovim razvojem? Lahko. Narodni dom je bil zgrajen v času, ko je Avstro-Ogrska v bistvu uveljavljala najbolj zahteven načrt urbanistični izven svoje izven glavnega mesta Dunaja in sicer v Trstu, ki je pa bilo v bistvu glavno pristanišče Habsburške monarhije. Bil je povezan s Trstom železnico, ki se je takrat zgradil. Torej v 19. stoletju nastane Terezijanska četrt, kjer je pa potem v bistvu slovenska skupnost s pomočjo slovanske skupnosti kupila zelo drago parcelo v samem središču mesta, kjer so potem zgradili Narodni dom. In Narodni dom je tudi v bistvu definiral novo stranico vojaškem trgu. Vojaški trg se pa v bistvu navezoval no, na eno izmed glavnih mestnih osi, ulico Karduči danes. So pa v bistvu, ko so pač dve leti pred nastopom fašizma Narodni dom požgali, so trg tudi potem dve leti kasneje no, pozidali. In Narodni dom odrezali od te glavne mestne osi. Vojašnico Marije Terezije so v bistvu kasneje porušili, na njenem mestu pa so začeli formirati novo fašistično vozlišče, nov trg, današnji trg Oberdan. Se je pa pozicija Trsta v tem času po vojni tudi zelo spremenila. Trst je kar naenkrat pristal na robu zelo velike države, na meji z Balkanom, in je počasi začel zgubljati nekako to svojo vlogo. Tako je. Zdaj dan danes se mi zdi, da je prilagajanje programov pa nove tehnologije pa podnebne spremembe zmeri bolj povzročajo, da se naše stavbe starajo hitreje, kot so se včasih starale. Kako pa misliš ti, da bi morali projektirati, da bi naše stave bile odporne na te spremembe, ki jih mogoče ne moramo predvideti? Mislim, da so prostori definirani do neke mere. Se pa še vedno lahko prilagodijo najrazličnejšim programom, ampak hkrati tudi ohranijo neko svojo identiteto. In tukaj se mi zdi res dober primer prav Narodni dom, ki je skozi čas večkrat spremenil svojo namembnost. Zgrajen je bil kot politično, kulturno in družbeno središče Slovencev v Trstu. Po požigu je spremenil namembnost v hotel, tam so bivali vojaki in zdaj, zdaj je notri šola za prevajalce in tolmače. Zdaj čez 8 let, ko bo spet nazaj prišel v slovenske roke, bo ponovno spremenil namembnost. In to se mi zdi tako no, zelo zanimivo, ker ponavad v te spremembe namembnosti arhitekt sploh ni vključen, ne, ampak to ljudje pač naredijo sami. Ne. Pomeni, da je osnovna arhitektura stavbe v resnici zelo dobra. Ne.
da prenaša vse te spremembe. Res je. Se pravi, omenila si, da so narodni domovi pa to slovansko gibanje znotraj Habsburške monarhije bilo nek svojevrsten politični projekt Slovanov ali pa Slovencev. Kak pa je, vidiš to vprašanje danes ali pa je mogoče tudi tvoj projekt na nek način političen ali ne vem, če povečuje neko zavestnost Slovencev v Trstu? Ne, moj projekt ni političen. Jaz sem se tudi želela od tega odmakniti. Sem pa seveda morala znotraj magistrske naloge razložiti zgodovino. Je pa velik del te zgodovine tudi politika. Zato sem jo pač na ta način omenjala v nalogi. Kakšen je pa tvoj poseg potem v to staro stavbo? Moj poseg je predvsem čiščenje neustreznih prezidav in nekih predelnih sten, ki so bile v bistvu zgrajene, ko je Narodni dom večkrat spreminjal namembnost. Jaz hišo odprem mestu, ta nova slovenska izložba, preko svojo v bistvu transparentnostjo in odprtostjo obiskovalce povabi v hišo in v bistvu jih preko vertikalnega volumna usmerja na prostor strehe. Prostor strehe pa postane novi trg in nadomesti izgubljeni trg pred hišo in usmerja poglede na večplastnost mesta Trst. Aha, in potem kaj je ta program, ki naseli to tvojo pot, no, od mesta do strehe? V pritličju je to, kot sem že dejala, neka ta slovenska izložba, kjer se nekako tudi predstavi pač naša država. Preko neke te knjigarne, kavarne, torej od neke slovenske besede, se potem to pomika proti jedru z neko manjšo dvorano in potem je zgoraj večja dvorana. Potem je pa v najvišjem nadstropju čitalnica z prostori Narodne in študijske knjižnice v Trstu in pa potem prostor strehe, nov javni prostor v mestu, torej ta trg. Se pravi, se nekak odnos te hiše z mestom prerodi ali pa vzpostavi na novo, kot to, kar si premenila, ki ga je zgubil za to zazidavo pred to hišo? Res je. So pa zelo v bistvu pomemben program, ki naseljuje to hišo, tudi rezidence, ki nekako omogočajo izmenjavo znanj, pa tudi neko izmenjavo ljudi različnih narodnosti in v bistvu generirajo neko novo multikulturno vozlišče, ne, v tej četrti, ki se pa potem s tem trgom tudi odpre mestu in povabi mesto pač gor na streho in postane Narodni dom tudi kot nek vzorčni primer za prenovo palač v tej četrti, kjer so v bistvu pritličja zelo zaprta. No? Ok, ja. Zdaj, mogoče še ta vidik bi izpostavil. Komisija je v poročilu Plečnikovih nagrad zapisala, da Neža Brankovič zgodbe Narodnega doma ne pripoveduje zgolj z arhitekturnega vidika. Njeno raziskovanje je široko, objekt skuša razumeti v zapletenem zgodovinskem, političnem in kulturnem kontekstu tržaških Slovencev. Njegov aktualni kontekst zrcali tudi preko pogovorov z ustvarjalci slovenske kulture v Trstu. Kdo pa so ti ljudje, pa kako si mogoče prišla do njih, pa kako oni dojemajo to stavbo Narodnega doma, oziroma kak pomen ima ta hiša za njih? Ja, do nekaterih sem v bistvu prišla čisto po naključju, ker sem se z njimi srečala v arhivu. Sem se potem tudi tam spoznala in prišla na idejo, da naredim intervjuje z njimi. Nekaj sem pa, ljudi pa sem v bistvu kontaktirala, ker so se mi zdeli zanimivi in so potem bili vsi za, no, da pač naredimo ta intervju. To so pa v bistvu bili gospod Milan Pahor, dolgoletni ravnatelj Narodne in študijske knjižnice v Trstu, po izobrazbi zgodovinar. Potem Poljanka Dolhar, ki je predsednica slovenskega kluba, pa novinarka Tržaškega dnevnika. Rado Roce, ki je predsednik fundacije Narodni dom. In pa še Neža Kravos,
ki je bila takrat predsednica Društva mladih Trsto. Oni imajo v bistvu vsi neko vizijo in željo potem, da bi se Narodni dom prenovil. Je pa seveda zdaj to odvisno od finančnih sredstev, pa tudi politike, konc koncev. Ja, seveda. Pa rekla si, da si jih v arhivu srečala. Kaj to pomeni? So bili v arhivu noter ali arhiv kot knjižnica? Dobesedno v arhivu Narodne študijske knjižnice v Trstu sem srečala gospoda Milena Pahorja, ki je zgodovinar in je verjetno tam nekaj preučeval in sem se mu jaz potem predstavila in sva se tako spoznala, ja. No in za to delo si na koncu res prejela štipendijo Plečnikovega sklada letošnjo, ki je zaključnim delom študentskim podeljena tudi zato, da v resnici omogoči njihovo delno realizacijo ali pa manifestacijo ali pa izpeljavo. Si že razmišljala ali pa kako razmišljaš, no, v nadaljevanju te tvoje naloge ali pa tvojega raziskovanja? Sem v bistvu že v analogi zapisala, da si želim vzpostaviti dialog o tem, kako sploh prenoviti palačo Narodnega doma in na to temo si v bistvu želim organizirati neko okroglo mizo, mogoče z zamejskimi Slovenci, tudi mogoče s kakšnim predstavnikom politike in z vsemi zainteresiranimi. Potem imam pa še ene druge ideje, ampak naj zaenkrat ostanejo skrivnost. Ja, pametno, redu. Je še veliko časa, ima še celo leto. Ja, nekaj je še časa, ampak gre hitro. Zdaj, v svojej nalogi si dosti ukvarja z javnim prostorom, pa me mogoče zdaj zanima malo drugač, kaj pa je tvoja neka idealna referenca javnega prostora? Zame je idealna referenca javnega prostora prostor, ki si ga ljudje izberajo sami. Uh-huh. In to je naprimer nekdanje nacistično letališče, Park Tempelhof v Berlinu, ki je res nek tak odprt, svoboden prostor na tisti nekdani letalski pristajalni stezi, no. Pač se ljudje rekreirajo in potem v parku se dogajajo še neke druge aktivnosti, tako res odličen prostor. Zanimivo, ja, kako ta prostor tvori mesto na nek čist nearhitekturen način, z nekim zauzetjem, ne, tega. Kar je v resnici govoril o neki odpornosti tega prostora na spremembe, ja, mogoče prihodnosti, ne? Kar verjetno se strinja z mano, da je v času podnebnih sprememb nekako potrebno projektirati na način, da bojo naše hiše ali pa naši javni prostori omogočili to prihodnosti, ne? Kaj pa, če gremo čisto drugo sfero, prostori bivanja, neki individualni ali pa privatni prostori, mogoče imaš kakšne arhitektke, ki so za tebe referenčni na tem polu? Meni je v bistvu zelo pomembno, da se naprimer neka hiša, nek zaseben objekt povezuje z naravo in na tem področju zame je pač referenčni arhitekt Louis Barragan, ki smo ga tudi v bistvu s seminarjem pri profesorju Sadarju med časom, ko sem še študirala, obiskali. Šli smo v Mexico City, kjer smo obiskali več njegovih hiš in najbolj se mi je v spomin vtisnila Casa Pedregal, ki ima v bistvu vrt ločen na tri dele in gradira od javnega proti zasebnemu. Torej nek javni del je bolj dvignen, mislim zasebni, ampak del, kjer v bistvu lahko sprejmejo goste, je bolj dvignen in odmaknen od preostalih dveh delov. Uh-huh. Potem je neka ta družinska terasa z bazenom in jedilnico. Potem je pa zadnji, najbolj zanimiv del je ta kontemplativni vrt, kjer je Barragan v okviru krajino, mislim, da je bilo to zgrajen leta 1950 in takrat Mexico City še ni bilo toliko ogromno mesto in je v bistvu
to vulkansko tiskala in to je v okviru in je to pač res nekaj izjemnega, no. Ok, lepo si moram iti tudi sam pogledati. Nisem še bil v Mexico City, niti v Mehiki. Ti tudi projektiraš, ne? Zdaj si že nekaj časa aktivna na področju arhitekturnega projektiranja. Imaš mogoče za gledalci zadeliti, no, kaj te je najbolj presenetilo ali pa kaj so bili največji izzivi pri prehodu iz študija in začetkih projektiranja? V bistvu sem imela ves čas občutek, da premalo na faksu projektiramo. Okay, zanimivo, da je zelo veliko drugih predmetov, to bi sicer lahko rešili z večjo možnostjo izbire izbirnih predmetov. Ampak ja, to v bistvu, pa seveda magistrska naloga, ne, kjer je samo disciplina in vse je odvisno od tebe, ne. Ker se mi zdi, da na drugih fakultetah po Evropi, kot slišim, je magistrsko delo se dela v sklopu seminarja in ti tja hodiš vsak teden in gre za neko bolj sprotno delo, tukaj je pa res vse odvisno samo od tebe, no. Kar je tudi v bistvu prav, no, glede na to, da je to nek zaključni izpit. Je nek izpit. Je pa težje, ne. Ja, je težje, je bolj obsežno, pa sam si moraš meje postaviti, ne. Res je. Pa se ti potem vseeno zdi, da nas faks dobro pripravi na poklic? Jaz mislim, da je moj, ja, da ja. Ja. Da, ja. Mogoče še eno, vem, da se pri svojem delu dosti ukvarjaš z prenovami. Se ti zdi, da mora dan danes prenova vedno imeti prednost pred novo gradnjo, tudi če ne govorimo o objektu, kot je naprimer Narodni dom v Trstu, ampak neka mogoče anonimna, nepomembna stavba, ki pa vendarle že stoji in je že pustila svoj odtis? Odvisno od tega, kakšen želimo, da je končen rezultat, pa tudi nekoliko ogličnega odtisa želimo pustiti. Na novo še enkrat, ne? Ja. Ampak zdi se mi, da v večini primerov je moj odgovor ja. So pa seveda tudi neke izjeme, ki tudi verjamem, da jih ni malo, kjer pač se stavbe, kjer je stavbe pač potrebno porušiti, ne? Jasno. In jih ni tudi ekonomično smotrno prenavljati. Sploh, če recimo se neka struktura tako obzida do nerazpoznavnosti in je verjetno ceneje, da se pač podre in zgradi na novo. Za konec še to vprašanje, ki me res zanima, to odgovor, no, je Trst naš? Lahko bi rekli, da je tudi malo naš, saj ne nazadnje tam živi veliko zamejskih Slovencev. Tudi Trst je bilo nekoč največje slovensko mesto, saj je tam bivalo več Slovencev kot v Ljubljani. Ni pa samo naš, je tudi od ostalih narodov, saj se je veliko narodov tja preselilo, ko je bilo Trst pristaniško mesto. To je neko tako mešanica kultur, no. Trst, definitivno, še vedno, z italijansko podlago in potem različni narodi. Se zdi to super, lep odgovor. Neža, hvala ti za ta pogovor. Gledalce pa vljudno vabim, da se naročijo na revijo Outsider na spletni strani www.outsider.si, pa se vidimo naslednjič.